Bukev, po latinsko tudi Fagus silvatica, je zelo razširjena drevesna vrsta v Sloveniji in ima kar 29% delež med vsemi drevesnimi vrstami. Najdemo jo skoraj posod, ni je le na Primorskem in na področju močvirji. Les se uporablja pretežno za kurjavo. Le najboljša drevesa se lahko uporabljajo za izdelavo furnirjev ali masivnega pohištva in parketa. Les je trd, a na prostem brez zaščite ne zdrži prav dolgo. Spomladi si privošči nekam daljši zimski spanec in se ulista med zadnjimi. Sveži listi so poznani po svoji sveže zeleni barvi. Bukev je pretežno gozdni prebivalec, najde pa pot tudi v parke. Na strmem terenu na spodnjem delu večkrat na svetlem rada pokaže svoje korenine. Takrat se zdi, da so korenine na prostem razprostrte kot mrežni pajčolan, iz katerega izrašča dolgo in debelo deblo. Je zelo visoko drevo in za pravilen razvoj potrebuje veliko prostora, zato ga ne sadimo v majhne vrtove. Obrezovanje malo debelejših vej ne prenaša prav dobro. V času fužin so jo množično uporabljali za oglarjenje in jo na posameznih območjih skoraj do kraja iztrebili. To se je zgodilo v pokluških gozdovih, kjer sedaj kraljuje smreka. Pred dno pa je ta del zasedala bukev.